Spoštovane, spoštovani, še približno 2 uri nas ločita od konca tekoče sezone v elitni slovenski nogometni ligi, v prvi ligi Telemacha. Zaenkrat 2 zmagi za Radomlje, obe v tole priložnost. Čurič je stresel prečko. Andrej Čurič, že na začetku 2. minute so imeli Domžalčani prvo res čudovito priložnost. Johanovič. Lepo proti Filipu Čujiču. Filip Čujič, Šošić in mimo gola. Sijajna priložnost za Radomlje, dobro sodelovanje Filipa Čujiča in Madžida Šošića, ki je prišel povsem neoviran do strela. Dobra podaja proti Hrvoju je tole. Hrvoj v sredino, Mario Čujić strelja. Tole je bilo blokirano, pa Šošić, nov poskus, iz ozadja še Nukanović in obramba Travnika. Kako zdaj trpijo Domžalčani, neverjetno. Nekoliko predolgo je čakal Vuk. Izgubljena žoga Domžalčanov, Marković nazaj do Zulića. Pa Baš. Napaka Baša, priložnost za Kovačevića. Žoga je imela izjemno močno rotacijo, zdaj je zato. Ampak Domžalčani tule hitijo proti napad. Dobra podaja proti Barišiću. Barišić, Kovačević in brani Baš. Barišić mimo gola. Kaj je zdaj zgrešil Bartol Barišić. Sijajna priložnost Domžalčanov. Na desno stran, kjer je Hrvoj. Anvanko ostaja v konici napada. Dobra žoga v sredino in gol. Filip Čujič. Radomlje vodijo z 1-0. In če Koper zdaj zabije, potem bodo Domžalčani ostali brez Evrope, kajti ne verjamem, da bi lahko dosegli 2 gola v preostanku časa. Na Bonifiki je tekma končana, Mura je torej slavila. V Kopru in Domžalčani proslavljajo uvrstitev v Evropo, pa čeprav izgubljajo tekmo z Radomljani. Velika tenzija, lokalni derbi. Nam je šlo za integriteto tekmovanja, Domžalčanom za Evropo. Na koncu smo oboji zadovoljni. Morda začetek tekme, pritisk strani Domžalčanov, potem pa ste vi nekako anulirali ta pritisk in bili večji del tekme, kar zadeva priložnosti, uspešnejši od Domžalčanov. Kako ste videli ta del tekme? Ja, tekma, ker mogoče oboji bi lahko zadeli, oboji smo si ustvarjali priložnosti. Tekma, ker če bi se končalo z večjimi zadetki, bi lahko mirne duše rekli, da je vse to ok. Je pa res, da mi smo pokazali našo neko čvrsto stabilnost in to, da smo končali tudi prvenstvo na način, ki smo ga začeli v tem drugem delu sezone. Hvala vam na čestitkama. Druga polusezona jako dobro odrađena. Samo jedan poraz. Ja mislim da niko u ligi nema takav skor. Današnja utakmica po meni jako dobra za gledatelje, jako dobra, prava natjecateljska. Mi smo se držali, mi smo osigurali smo ostanak, držali smo 0, opet smo na kraju zabili, Bogu hvala, i evo, i na kraju su i Domžale prošle u Europu i na kraju smo oboje sretni.
Sedaj je konec sezone, za vas bi bilo verjetno bolje, da bi še igrali kakšno tekmo, glede na to, da ste v tako dobri formi. Pa evo zadnje tri je bilo dobro, ali šta je tu je, mislim, završila je polusezona, ne možemo biti nezadovoljni, idemo se odmoriti, idemo dalje u nove pobjede. Ja, mislim, da še nikoli, res smo veseli, nekako ste nas imenovali, bi rekel, otroški vrtec, ta otroški vrtec smo nekako z garaškim delom od prvega kroga na koncu pripeljali do Evrope. Jaz mislim, da to je en naš fantastičen rezultat. Kar same tekme tiče, smo šli hrabro, imeli smo v prvih 15 minut neko inicijativo, potem bi rekel, smo se malo zgubili, nekako se lovili do konca prvega polčasa. Drugi polčas smo želeli, bom rekel, vse na glavo, imeli smo, bom rekel, neko obleganje, tam se je dejansko videlo na tistih dveh res izrazitih priložnosti, da bi mogli tekmo zaključiti. Nekako se strese noga, razumljivo tisto, kar sem se jaz, v čemer smo se pač pogovarjali dejansko celo sezono. Tako da na koncu, evo, se nam je šlo, bi rekel, borba vseh ekip do zadnje sekunde, mislim, da je to zanimivo, mislim, da je to pošteno, to, kar smo bili mi srečneži in se veselimo, bom rekel, 4. mesta. Ne, mislim, da jaz se ne spomnim. No. Že nekaj časa je minilo, tako da se tega še ne spomnim. Vse enkrat prvič pravijo, tako da... Ampak ja, moramo vedeti, da je dolga sezona za nami. Psihično je naporno do konca, tako da na koncu po zadnji minuti nam je tole maksimalno odlegal. Bilo je tudi živčno med tekmo, tako da na koncu ni bilo tako pomembno rezultat, kako pomembno to smo mi prišli do Evrope. Omenjali ste živčnost, predvsem v drugem polčasu je bilo kar precej ustavljena igra, precej ležanja, tudi ob igrišču so se dogajale razne stvari. Kako kot igralec to doživlja, ko ni dejansko 40-45 minut igre, čiste igre? To je nogomet, to se lahko to zgodi na kakšni tekmi, to je čisto sestavni del, tako da bolje, če tega ni, če je več igre, ampak tudi to se zgodi, moramo s tem se spopadati. Dokaj mirno rešiti potem to, tako da mislim, da ni nekaj posebnega, da bi dali kakšnokoli pomembno stvar glede tega. Matej, sezona je bila dolga, verjetno je sedaj počitek, ki ga boste imeli, nogometaši verjetno bo prijal. Ja, ali bi še odigrali kakšen krog 2 ali 3? V tem trenutku mislim, da bo kar prav prišlo malo pauze. Prišli smo v neko serijo do te tekme, ker nam je šlo zelo dobro, tako da če bi prej prišli še mogoče ja, ampak zdaj na koncu, ker smo zvedeli za rezultat in vse je šlo tako, kako se je treba, mislim, da nam bomo tale dopust maksimalno izkoristili.